Valentino Rožen, Marija Svečnica. Marijo ljubiti veselje mi je, Mariji služiti so moje želje. Pri tebi luč najdem, kamkoli se zajdem, ti kažeš od tod v nebesa mi pot. Marijo ljubiti naprej sem si vzel, Marijo častiti bom pesen zapel. Oh, tvoja ljubezen, to laži bolezen, hudoben sem bil, sem močno grešil. Ti ljuba si mati, me pošleš k Bogu, daj milost iskat pri svojem sinu. Srce se vzdiguje in milost dihuje, v ljubezni gori in tebe časti. Mireve grozijo, jih hočem prestat, raj kakor Marijo ljubiti nehat. Te hočem ljubiti, dolžnosti spolniti, če pa oslabim, se tebi zročim. Ponižna si bila, prenesla si vse, vse rada storila, kar Bog zapove. Si v tempelj hodila in dete nosila, je prava luč bil in svet razsvetlil. Na rokah Marije nebeško telo, prijazno nam sije ta luč prelepo. Star Simeon pravi, to luč on pozdravi, oj luč to sprejet, bo lehko umret. Zato, o Marija, se spomnim na te, ti svečnica moja, oglej se na me. Stoj meni na strani, to luč mi ohrani, naj sveti v nebo, mi ona lepo. Lepo pozdravljam se naše cene gledalke in gledalce pred malimi ekrani. Poseben pozdrav vse tiste, ki so bolni in zastareli. Pozdravljam tudi vse tiste, ki nas spremljajo sedaj tudi preko svetovnega spleta. Danes sem v župniji Sele na Koroškem in lepo pozdravljam Jezusovega duhovnika Janija. Jezus in Marija. Ne ve, ko maj, lepo pozdravljam gospod Albin. Skupaj sva zbrana tudi, da pripravila kakšno lepo oddajo. Z željo, da bi tudi morda nagovoril zgled Valentina Rožna, koga od današnjih mladih, pa tudi starejših, da bi se odločali za tiste prave kreposti, ki jih je tudi on živel, da je zares vzel svoje življenjsko poslanstvo in svoj poklic in da bi tudi mi radi, kjerkoli že smo, še zlasti mladi, vzeli svoje poslanstvo, svoj poklic zares in ga upravljali z veseljem in navdušenjem tudi v blagor tistih, s katerimi so skupaj. Bog daj, da bo tako. Na začetku moram prinesti en lepe pozdrave naših gledalcev, predvsem so veseli te oddaje o župniku Meško in vas lepo pozdravljam. Hvala lepa, res tudi sam se z Meškom veseljem spominjam, še posebej v teh dnevih, sej ravno mineva 50 let od njegove smrti in gotovo toliko bolj čutimo, kako močen pečat pušča on, že nekaj desetletij pred njim tukaj v tej župniji prav, pa kot sva že rekla tudi župnik, ki ga bova danes predstavljala, Valentin Rožen.
Sedaj bi vas poprosil, da nam predstavite podrobneje življenje pisatelja, župnika, gospoda Valentina Orožena. Ja, Valentin Orožen pravzaprav morda je doslišal za njega ali tudi ne, velja pravzaprav za pozabljenega pesnika, spregledanega pesnika. Čeprav je bil slomško učenec, tako da se moramo premakniti nazaj, kar za 200 let dobrih, da pridemo tja v njegov čas. Njegova življenjska pot se je začela v Šentjurju pri Celju in sicer je bil rojen 31. januarja leta 1808 in sicer se je rodil v številni družini, očetu Johanu in mami Mariji. Mama je bila že prej poročena in ob njem seveda je bilo tudi že prej iz prejšnjega zakona dvoje otrok, pa potem tudi rodni bratje in sestre so mu delali družbo v mladih letih. Brez dvoma pa posebej ta njegov čas mladosti zaznamuje čas, ki ga je preživel z domačo družino. Domača družina mu je nekako pomagala, da je usrkaval tiste prave nauke, tudi zgled vere ob svojih starših, tudi spoznaval svet verovanja, ko je stopil v domačo župnijsko cerkev, ali tudi nekako v domačem okolju bil odprt za Božji klic, ki ga je kasneje slišal, hodi za menoj in tudi potem ga je pot, ker je bil nadarjen, vodila naprej v šole, najprej v Celje, pa potem naprej do Celovca, da je postal tudi gospodov duhovnik. Leta 1835. se je to zgodilo, bil je posvečen in takrat tudi, ko je prišel domov, tako pravi poročilo, so prepevali njegovo pesem, ki jo je spisal kot bogoslovec, pesem na novi maši peta. Zakaj je pisal pesmi? Verjetno tudi zaradi tega, ker je bil Slomškom zelo povezan. Slomškom sta v bogoslovju preživela skupna leta, namreč Slomšek je bil njegov spiritual in nekako se je navzel tega duha in te drže blaženega Slomška in tudi sam kakšno že v tistih letih zapisal, kot rečeno, torej pesem na novi maši se je pela tista, ki jo je zapisal prav za ta trenutek, prav sam Orožen in je tudi objavljena v tej knjigi Valentin Orožnovi spisi. No, seveda, vsak duhovnik, ko je novomašnik, že ve, da ga kliče gospod naprej v vinograd, se je zato postal tudi duhovnik. Tako je njegova prva službena postaja bila zapisana v dekretu Pišece svetega Mihaela, župnija v Pišecah, in seveda je tja odšel z veseljem, verjetno navdušenjem mladega kaplana in v Pišecah doživljal pravzaprav, izkušal tisto prvo ljubezen, to župnijo je doživel kot prvo ljubezen. Namreč tam je lahko srečeval mnoge ljudi, delil tudi zakramente, se prvič poskušal tudi v pridiganju, v učenju veruka, tudi v učenju siceršnjih znanosti, to je tudi čas, ko vemo, da še ljudje niso dobro znali ne pisati, ne računati in nekako jim je on začel prinašati, podobno kot prašnikar Slomšku, tudi mnogim tam v Pišecah osnove pismenstva, tudi računstva, jasno pa tudi versko vzgojo. Vemo, da kaplanska doba je ponavadi kratka, tako je bilo tudi v Pišecah za Valentina, že po dobrem letu je nekako mogel zapustiti ta svet v bližini Gorjancov, tam pod Orlico in nekako mu je pa ta prva izkušnja ostala zelo, zelo močno zapisana v srce. Nekako, ko gledamo njegovo življenje, vidimo, da je svojo prvo župnijo, prvo kaplansko župnijo nesel naprej, kamorkoli ga je pač pot vodila. To vsi, ki smo kaplani, nekako vemo, prva izkušnja, kaplanska izkušnja te na poseben način zaznamuje. In tudi Valentina je zaznamovala župnija Pišece. Pa tudi on to župnijo, jasno. No, druga župnija je bila Ljubno ob Savinji. Tam je cirkev svete Elizabete in tam je nekako tudi se mogel poskusiti s tem, da je stopal dialog z drugačnimi ljudmi, z drugačnimi težavami. To je svet tam ob Savinji, tudi so tam kaki flosari bili, pa z lesom so se ljudje ukvarjali. In marsikdaj tam tako tudi beremo lahko, o njem in v tistem času v župniji v Ljubnem, se je zgodilo, da se je kakšna družina znašla pred tem, da so bankrotirali. Namreč zgodilo se je, da so bili ob vse.
Nekateri so bogateri, drugi so bili vedno bolj ubogi. Pravzaprav zelo sodobna zgodba je bila že takrat tam. In mlad kaplan je pravzaprav mogel besedo tolažbe prinesti takim ljudem, ki so bili kar čez noč praktično ob vse. Nekaj takih primerov je konkretnih tudi tam v tej župniji, ko je bil tam kaplan. Naprej ga je pot vodila v svet pod Bočem, v Poljčane. No in v Poljčanah je pa že malo kaj pisal. Pravijo, da je tako tudi razna poročila, da je nekako zapisal tudi v spomina pišece kakšno pesem. Tako se je spominjal svoje prve fare, da je nekako tudi kako pesem posvetil tej svoji prvi fari. Recimo, vsi poznamo po narodelu, kje so moje rožice, pisane in bele. To je Orožnova pesem, ki jo napiše v spomin na sprehode v lepih pišecah, vinorodnih pišecah. No, iz Poljčan ga pot naprej vodi v Šmarje, pri Jelšah, kjer vemo, da je romarska cerkev svetega Roka in tam je mogel sprejeti različne romarje, hkrati pa se tudi iz lepe točke razgledovati že naprej, kam ga bo pot kot duhovnika popeljala še naprej. Še vedno je bil kaplan in škofova volja je bila, da se znajde v župniji Pilštan, kjer je bil potem kaplan. Vemo, da Pilštan so pa zgodovinska tla. Sveta Ema je povezana s Pilštanom in tam je tudi na nek način lahko malo študiral zgodovino, se poglabljal v okolje, v katerem je bil, zlasti pa tudi pastoralno si prizadeval, da bi unel čim več duš. Njegovo zadnjo kaplansko mesto potem, še pred Pilštanom, torej smo pozabili omeniti Podsredo, zadnje kaplansko mesto pa je potem sveti Mihajl pri Wolfsbergu, tu je pa zdaj že na drugi strani naše dežele, se pravi že v Avstriji. No in tam tudi je upis še v župnijski kroniki, možno najti, da je bil tam kaplan, jasno si pa lahko predstavljamo, tam so bili dokaj nemški tokovi, tudi zelo germaniziran svet in nekako je doživel različne pritiske, ker je bil pa on slovensko zaveden, podobno kot njegov učitelj Slomšek, in jasno je prišlo velikokrat verjetno do nasprotovanj, do trenj, tako da so ga potem kar hitro tudi prestavili in seveda so ga poslali kot župnika v odročno župnijo na Štajersko-Koroško mejo, v župnijo, kjer smo pa midva sedaj, se pravi sem na Sele. In tukaj je bil dobra 3-4 leta, ampak v teh letih naredil zelo, zelo veliko in to, kar je tukaj počel in naredil pravzaprav, še danes nekako dobiva odmev tudi v teh krajih. In zanimivo, ne več, kar je Orožno sploh ohranjenega, je ohranjenega prav v tej župniji, v tem arhivu. In nekako najbolj plodovito obdobje njegovega življenja je prav tukaj na Selah pri svetem Roku. No, potem, če nadaljujemo, iz Sel nekako je odšel naprej za župnika v Šmartno ob Dreti, tam pa je pravzaprav ostal do svoje bolezni. Leta 1864. Na Binkošno nedeljo ga je zadela kap, ko je maševal in potem je seveda nekoliko težje govoril, nekaj časa še tam ostal. Sčasoma je pa videl, da ne gre več, da je oslabel, tudi ga je tam še škof Slomšek obiskal v prvih letih župnikovanja, tudi tukaj prej na Selah, no. Ampak potem seveda po letih bolezni nekako izpreže in se odseli kot upokojenec v Okonino, to je župnija Radmirje, in tam preživi zadnja leta svojega življenja, leta 1875. 4. maja, pa zaključi tek zemeljskega popotovanja in se preseli k nebeškemu očetu. Seveda pa ostanejo mnogi sledovi, ki jih danes z veseljem odkrivamo in nekaj teh tudi midva želiva našim gledalcem predstaviti, z željo, da bi Valentin Orožen bil ne le spregledan pesnik, ne le pozabljen duhovnik, ampak kot ena luč, ki sveti v naši zgodovini in vabi k temu, da bi tudi mi vzeli z veseljem svoj jezik, svojo kulturo, pa tudi vero zares in tudi to skušali posredovati tistim, ki pridejo še za nami. Jaz bi še pa naše gledalce povabil na krščanski portal RKC, ki je pod okriljem škofovske konference v Ljubljani. Skoraj vse te župnije smo obiskali in predvsem tisti naši zdomci, ki si kaj takšnega tudi radi ogledajo, so toplo vabljeni. Jezus Nazarenski. Zdi se mi, da vidim mesto, mesto tam Jeruzalem.
vidim ljudstvo tam nezvesto, Jezusa peljati sem. Grozno Golgota se trese, pravi slišim strašni glas. Gle nebeški stvarnik nese, tamkaj težek križ za nas. Gle, ki stvaril je svetove, z nič poklica vse stvari. On, ki vse živi rodove, zdaj na zemlji tam leži. Vsega tepe, vsega svuje, vsemu grenko smrt proti. Ves pod križem omaguje in krvavi pot poti. Kde ste zdaj vi Galilejci, ki vam on je kruh delil? Kde bolniki, kde ste slepci, zdravje vam je podaril? Da bi tukaj pričevali, da je Jezus pravi Bog. Daleč proč so vsi ostali, ktire rešil je nadlog. Strašna ura zdaj prihaja, sem pogledaj grešnik ti. Strašna groza me obdaja, videti, kar ljudstvo stri. Svete roke zdaj pribije, grešnik, grešnik, sem poglej. Sveta kri po križu lije, oh, pokoro delaj zdaj. Jezus Nazarenski umira, strašno ziblje se nebo. Plaho ljudstvo se ozira, strme skale pokajo. Milo gleda, bleda luna, svetlo sonce se stemni. Jezus prot nebesom gleda, vpije, kliče, govori. Oče, zdaj je dokončano, grešnik bo zveličan spet. Vsem rodovom bodi znano, da je rešen celi svet. Zdaj ti sveto glavo nagne, se očetu izroči, o nedolžno Božje jagnje, naše upanje si ti. Katera dela je pa napisal Valentino Rožen? Ja, Valentino Rožena, ne, je dejansko pisal pesmi. Tudi kakšno drugače prozno delo, ampak večinoma je pri njemu najti poezije, moč veliko, je pa ta poezija raznovrstna. Najdemo zelo take splošne pesmi, ki so mnoge ponarodele, recimo poznamo, Kje so moje rožice pisane in bele, to smo že omenili, potem Mrzel veter tebe žene, Drobna ptičica, poznamo tudi to Lastovici v spomin, to pesem, ne? To so nam poznane pesmi, no? Potem imamo že kot rečeno tudi kakšno cerkveno pesem ob Novi maši, pa potem o usmiljenju, zlasti o Božjemu srcu, Božično pesem. Potem pa imamo tudi preprosto še prevod kake igre in malo priredbe, kakšne igre, malo se je tudi z dramatiko poskusil in pa tudi kakšen tak zapis v drobtinicah bolj prozne narave. Nekako tako najdemo pri Orožnu te zapise. Drugače pa bi bilo vredno reči tudi to, da je Orožen kot župnik, posebej kot župnik, zelo lepo skrbel za to, da bi tudi župnijska pisarna bila zgledno urejena. Zato je v različnih postojankah, kjer je deloval, moč najti tudi lepo urejeno župnijsko pisarno, to pa pomeni, da je imel tudi čut za zgodovinopisje, zato da bi nekaj pustil tudi sledov za rodove, ki prihajajo. Tako recimo je en edinstven dokument, ki ga tudi imava tukaj, sicer kopijo iz Načkofijskega arhiva, dokument, kjer govori, kakšno je stanje župnije Sele, ko je bil tukaj župnik. In tukaj pravzaprav spregovori o vsem, kako je ta župnija živa, dejavna in kaj se vse tukaj tudi dogaja. Tudi to so pravzaprav dokumenti, dela, ki niso vredna zanemarjanja, ampak vedno znova jih je vredno preučevati in vedno znova tudi v njih odkrivati, kako si je tudi on kot duhovnik prizadeval sejati Boga v srca mnogih ljudi. Tukaj na selu so res vse samo izkušnje, res doma dobri ljudje. Kakšne narave je pa bil Valentino Rožen? Ja, Valentino Rožen je mogel biti, če ga skušamo malo takole, glede na njegova dela in glede na tisto, kar pušča, oceniti človek zelo resnega duha, v smislu, da je znal ob pravem času narediti prave poteze. To se pravi, se odloči tudi za kakšno tako stvar, ki se morda kdo pred njim ni odločil ali po njegovem času ni odločil. Recimo, da je imel zelo prebojenega duha, kaže tole.
tukaj na selah, so ljudje bili dokaj neuki. In ko je prišel on sem za župnika, se odloči in nekako ustanovi šolo. Tukaj, kjer sva midva v tej stavbi, je zbral ob sebi nekako tiste prve šolarčke, pa so se učili malo računati, malo brati, pa malo veruka in to je zametek prve šole tukaj na selah. Torej človek zelo takega jasnega duha, ki je vedel, kaj mora narediti, da bi prinesel ljudem nekaj dobrega. To je prva stvar, ki jo lahko pri njemu opazimo. Druga stvar, bil je človek reda. Najdemo v župnijski pisarni tukaj na selah kar nekaj stvari, ki so iz tistega časa, ko je bil tukaj. Tretja stvar, bil je zelo vnet in zavzet ter goreč. O tem priča že to, da ga Slomšek pohvali, ko piše o župniji sele, kjer on deluje, in tudi priča to, da je skušal, kjerkoli je bil, tudi narediti kaj konkretnega. Recimo tukaj na selah je ostanek njegovega bivanja tukaj kar nekaj takih tudi materialnih stvari, recimo. Ena od njih je tista naprava, s katero se dela kostje. Jo bova lahko tudi potem posnela, recimo. Potem bi našli še kakšne druge stvari, med drugim pa zlasti je znal v življenju, kjerkoli je bil narediti nekaj dobrega, da bi izboljšal stanje ljudi, s katerimi se je srečeval. Ne? In tu se mi zdi, da se vidi ta njegov duh, ki je res goreč, ki je prizadevn, ki je nekako dobro hoteč za svojega bližnjega. In tukaj ga gotovo lahko vsakdo med nami tudi posnema. Jaz bi naše slovenske gledalce, predvsem kristjane, povabil, da molijo za enotnost kristjanov, predvsem za, da molijo za svoje duhovnike, župnike, za svoje najbližje, za enotnost slovenske cerkve. Kakšne želje je pa imel gospod župnik Valentin Rožen za slovenski narod? Ja, brez dvoma njegova velika želja je bila, ravno ko smo govorila o enotnosti, da bi tudi med Slovenci bilo malo več enotnosti, edinosti in predvsem, da bi bila živa med njimi slovenska beseda. Predvsem to, da slovenski narod ne bi ostal narod, ki je neizobražen, nerazgledan, narod, ki nima osnovne omike. Zato si je tudi prizadeval, da bi skušal kjerkoli je bilo le možno, ali preko pesmi, ali preko pridik, ali preko tudi pouka v šoli osveščati ta narod in ga boditi. Bodite veseli in hvaležni, da ste Slovenci, jasno pa, to je tudi nekako vpliv njegovega velikega učitelja, blaženega Slomška, ki ga ne smemo tudi pri tem spregledati. Kako pa vi vidite mladino kot duhovnik? Ja, gotovo mladina je posebej prihodnost cerkve, to radi rečemo. In to bo kar držalo, ne? Če skušamo nekako videti mladino v tisti pravi luči, se zavedati, da pravzaprav so oni kristjani jutrišnjega dne, potem vidimo, da se nekako splača, da se je potrebno prizadevati, da jih podpremo v njihovih mladostnih iskanjih, predvsem, da najdejo tisto pravo pot v življenju. Ne? In tu vidim, da je delo tudi nas duhovnikov, da jim pomagamo odkriti pot v življenju. In to tisto pot, kjer bodo konec koncev srečni, da bodo tudi našli tisti pravi stan v življenju. Jasno, ne bodo vsi postali duhovniki pa redovnice, ampak da morda najdejo tudi pravega partnerja, da zato tudi molijo, da odkrivajo tudi v tem eno pravo poslanstvo pa vizijo jutrišnjega dneva. Tukaj mislim, ne, da je potrebno mladini predvsej pomagati. In tukaj vidim tudi, da jim lahko prihajamo duhovniki na pomoč, tudi včasih, da potrpimo z njimi. Tudi to je potrebno, ne? Ampak to je tudi tista prava ljubezen, da jim na nek način v tej ljubezni pridemo naproti in da jim tudi znamo, ko je pa potrebno tudi kakšne meje postaviti. Ne? Tudi to je del ljubezni. Po drugi strani pa jasno jih podpreti, da bi v življenju našli tisto pravo pot. In gledajte, tudi Rožen, ko ravno o njem govoriva, je to delo. Ne? On je podprl te mlade, ko so bili popolnoma brez vsake izobrazbe, da so našli bolj srečni jutri. No? In tudi tukaj znotraj tega moramo mi mladino videti današnjega časa in jih tudi znotraj tega podpirati. Jaz bi naše mlajše gledalce povabil še na krščanski portal LKC. Lahko nas tudi obiščete sedaj tudi za svojo mobilno napravo. Veliko vas, mlajših, starejšim, potegne iz, po domače rečeno, iz interneta Rožne vence,
nekatere oddaje in tega sem zelo vesel. Očetova roka, da zvezde na nebu igrajo in luna se milo smeji, po stropu nebeškem igljajo, očetova roka stori. Da orel v nebesa goršine ogledati sonce želi in zopet spusti se v nižine, očetova roka stori. Na vejah se ptiči rod ziblje, da toliko lepo žvrgoli, da v prahu črviček se giblje, očetova roka stori. Da držek nam zemljo namaka in tratico spet omladi, da jagnje po pašniku skaka, očetova roka stori. Če sever sovražni popiha, da drevo zelenje zgubi in rožici glavo zaviha, očetova roka stori. Če strašno gromi in obliska, da zemlja se z nebom maji, če toča po polji peliska, očetova roka stori. Če jokam in solze prelivam in meni se hudo godi, pa tudi dobrote, če uživam, očetova roka stori. O človek očeta se drži, prelepo za te on skrbi, nje roke nikdar ne zavrzi, ker modro vse ona stori. No, tukaj smo v župnijski cerkvi svetega Roka na Selah. Orožen je gotovo z Slomškom ohranil tudi kot župnik prijateljske vezi. Mimo grede, Slomšek je tudi župnika Orožna vizitiral, se tukaj pri njemu oglasil in verjetno prav tudi po Orožnovi zaslugi je ostal tukaj dober glas o škofu Slomšku, tako da je tudi tukaj zapis nad nama škofu Antonu Martinu, ki pride, veselje naši fari strijo, Selanci cirkvo osnažili, viro svojo kažejo. En veliki dokaz, kako so se veselili obiska Slomška leta 1853, predvsem pa tudi njegove drže kot škofa, njegovega škofovanja. Virniki tukaj se jim je znal njihov župnik Valentino Rožen v pravi luči predstaviti tega škofa, o katerem je bilo že takrat možno čutiti in slutiti, da je na poti svetosti. No, Valentino Rožen je bil župnik tukaj od 1852 do 55, vemo pa, da je leto 1854 zanimivo tudi sled tega, ker so takrat razglasili dogmo o brezmadežnem spočetju device Marije. In tukaj vidimo, da je Valentino Rožen hitro to slišal, da je Marija brezmadežna, obvarovana greha in nas tudi vabi na pot kreposti in dal naslikati to podobo Marije brezmadežne, ki je iz tega časa tukaj. Oltar je sicer okrog novejšega datuma, mojstra Šojča, ampak podoba je pa dunajskega slikarja Schönberga iz 1854. leta, tistega časa. No, tukaj imava kopijo iz krstne knjige, kjer je zapisano, da je bil rojen Valentino Rožen, tukaj je zapis o njegovem rojstvu in krstu v župniji svetega Jurija ob Južni železnici v Šentjurju pri Celju. Tukaj pa imava reskript krstnega lista, da se je to zgodilo 31. 1. leta 1808. Rojen je bil na naslovu Podgrad 28 Šentjur pri Celju. Starši, glede, so opisani Johan Orožen in Gertraud, rojena Završek. Svojo mamo je Valentino Rožen kot polčanski kaplan tudi pokopal, ker je umrla. Botri so pa napisani Georg Jernevc in Katarina Pevc. Krstil pa je gospoda Orožna Mihael Urek, ki je bil tudi tam duhovnik. Tukaj imava tak reskript, tukaj pa v originalu zapis, torej krsta Valentina Orožna. No, tukaj imava tudi še en dokument iz župnije svetega Jurija iz Šentjurja pri Celju. Namreč zapisano je v knjigi Status Animarum ali v zapisniku duš vseh župljanov tudi ime Valentina Orožna in pa seveda njegove rodbine.
jasno, tako je zaznačeno tudi, da je rojen tukaj, a ne, Valentin, 31. januar 1808, istega dneva tudi krščen, zapisano oziroma dopisano pa, da je bil kurat oziroma župnik pri svetemu Martinu, pri Gornjemu gradu, Šmartno ob Dreti, jasno še prej pa na Selah, kjer sva zdaj mi dva. No, naslednji dokument, pisan v gotici, pa je izpod peresa Valentina Orožna, to je njegova pisava, to pa je napisal kot župnik tukaj na Selah. In sicer piše o stanju te župnije svetega Roka na Selah. To je kopija iz Nadškofijskega arhiva, original se hrani tam. Vidimo pa vse, da je pisano v lepi gotici. In jasno, tudi tukaj vidimo njegov podpis, Valentin Orožen, kurat pri svetemu Roku. Pisano pa je bilo 1. septembra leta 1853. Da smo kaj orožno izvedeli, seveda je bilo treba se potopiti v gotico, jo prebrati in tudi smo videli, kako si je on prizadeval za življenje v tej župniji. Že dobro leto po tistem, ko je prišel sem za župnika, mnogo kaj lepega je zapisano tukaj, tudi to, da se začne tista prva šola tukaj v tem župnišču, v tej kuracijski hiši, da se ob njem zbirajo otroci in da jih poučuje osnov računanja, branja in pa tudi vere. No, ko je bila obletnica šole tukaj na Selah, 110. obletnica, je prva osnovna šola, katere podružnica je tudi šola na Selah, iz Slovenj Gradca izdala en tak bilten oziroma eno tako brošurco, kjer so bili razni članki iz različnih let o šolstvu na Selah, o tem, kako teče tudi življenje v šoli. In ker sem bil sam katehet v tej šoli, učil verouk skozi veliko let mnoge otroke in sem tudi se srečeval z učitelji in smo imeli zelo lep odnos, sem napisal v to brošuro tudi članek o šolstvu na Selah, kako je pravzaprav šola sploh nastala tukaj na Selah, kako se je začelo šolstvo prav v tej zgradbi sedanjega župnišča in tako kot vidite so me tudi dali v ta bilten kot kateheta na Selah. Moram reči, zelo lepo sodelovanje šole in pa tukajšnje župnije v tistem času, ko sem bil jaz tukaj katehet, tako da se z veseljem spominjam tudi teh trenutkov. No, leta 2009. Pa sem tudi napisal en članek o Valentinu Orožnu v literarni zbornik z besedami mladosti in predstavil tam Valentina Orožna ob 200-letnici njegovega rojstva. Ta zbornik je izdala občina Šentjur pri Celju in pa seveda literarno društvo tamkajšnjega kraja in seveda so se takrat tudi spomnili 200-letja od tega, kar se je rodil ta rojak Šentjurčanov in seveda ta članek ga je nekoliko predstavil in jasno tudi omenil vse njegove postaje. No, tukaj pred nama je zdaj pa še diplomska naloga, s katero sem sam diplomiral iz teologije. Jasno, izbral sem področje zgodovine cerkve in Valentina Orožna tudi v njej približal in nekako vse malo predstavil, da ne bi šel njegov lik popolnoma v pozabo. Vsa tista spoznanja, vse te stvari so zbrane pravzaprav tudi v tej diplomski nalogi, ki jo lahko tudi gledalci ali pa gledalke najdejo na teološki fakulteti, v knjižnici in tudi nekoliko prelistajo, pa še kakšno podrobnost najdejo o tem duhovniku in Slomškovemu očencu. No, tukaj pred nama pa so še Valentin Orožnovi spisi, knjigo je zelo težko dobiti, je bolj redka, se verjeli ali ne, izšla je leta 1879, torej gre že res za antikviteto ob tej knjigi, no v njej pa najdemo pravzaprav njegove pesmi, potem tudi njegovo kako igro, malo pevko recimo, potem najdemo pa tudi še kakšno stvar, ki je bila pa sicer objavljena v drobtinicah in tudi vidimo, da je pod temi članki podpisan avtor Valentin Orožen. Po smrti Valentina Orožna je Mihajl Lendovšek, župnik v
Ptuju, še prej tudi potem na koncu potem na Umakolah, zbral te spise in jih tudi izdal v takšni samostojni zbirki. Želeti si je, da bi ta zbirka doživela tudi danes kakšen ponatis. No, tukaj pred nama je zapisnik duša ali status animarum, ki ga je sestavil Valentino Rožen. Tukaj je nekako zapisal vse družine svoje župnije, jih obiskal in zapisal tudi, kdo so člani teh družin, kako velike so družine in tudi jasno označil, koliko znajo krščanskega nauka. Tako vidimo njegovo skrb za družine in za to, da bi vsi nekako napredovali v poznavanju svete vere. Napisano pa je bilo to, ta status animarum, v tistem času, torej 1855, on pa je živel tudi tukaj prav v teh letih, 1855, pa kakšno leto prej, vidimo, da je tudi tukaj živel in tudi po letih svojega bivanja nekako sestavil ta status animarum. No, tukaj pa imava z Vorožnovim podpisom oznanilno knjigo. Oznanilno knjigo, v katerih Orožen oznanja svojim vernikom, kaj vse se dogaja v župniji svetega Roka na Selah. Zelo lepa, edinstvena literatura, kjer beremo, kako je bilo versko življenje takrat organizirano in ga spoznamo kot gorečega, dušnega pastirja tudi po tej knjigi. No, tukaj pa je še ena knjiga, obrednik, ki je pa ostal še od Orožna kot njegova lastnina v tej župniji za spomin. Glejte, tu je zapisano sub sacerdote Valentino Orožen in Sele an 1855, se pravi, to je spomin na njega iz leta 1855, ta obrednik, ki se tudi hrani v tukajšnjem arhivu. Tudi to nas lahko spomni na njega in tudi na mnoge obrede, ki jih je kot duhovnik tukaj delil svojim vernikom. Kako pa je videl krščansko družino župnik Valentin Orožen? Ja, brez dvoma se je Valentin Orožen kot župnik srečeval z mnogimi družinami. Ne vam povem, da v tistem času, ko je bil tukaj župnik, je sestavil status animarum. Status animarum je pa knjiga, ki so jo in jo še vodijo kakšni duhovniki, kakšni župniki, v kateri so zapisani vsi župljani. To je knjiga vseh župljanov. Da je pa lahko Orožen to knjigo sestavil, si pa lahko kar predstavljala, kako je stopal od vrat do vrat, obiskoval družine in skušal kot zauzet dušni pastir nekako sestaviti ta status animarum, ga posodobiti, predvsem pa imeti en živ kontakt z družinami. To pomeni tudi, da se je ob različnih prilikah lahko znašel in obiskal svoje župljane. In brez dvoma tukaj, ko je kot župnik tudi bil vržen v ta svet, hriboviti svet, je brez dvoma tudi torej izrabil kak trenutek, da je obiskal kako družino in jim prinesel tudi veselo oznanilo, kakšno spodbudno besedo, kakšno vabilo. Recimo, če že samo omenim, pot do podružne cirkve je dolga več kilometrov do podružnice, recimo Svete Neže. In ko je hodil po tej poti, gotovo, brez dvoma, da se je tudi kot kasneje še meško tudi ustavil pri kakšni hiši, pa tudi kakšno rekel. Glede, in tudi znotraj tega je moč spoznati eno vrednost družine, ki jo je Orožen zelo spoštoval, zelo cenil, zelo podpiral. In tudi to je lahko spodbuda, da bi tudi mi videli danes, ko smo tudi mi vrženi v današnji čas. Družina je tista, ki je že včasih veljala veliko, pa tudi danes je mesto, kjer družine ne smemo razvrednotiti, ampak je mesto, ko moramo družino postaviti na pravo mesto in jo spoštovati, gledati z veseljem, saj smo vsi iz družine, pa hkrati tudi ustvarjeni za družino. Duhovniki za malo širšo, razširjeno družino, ko sprejemamo svoje občestvo, ko sprejemamo drug drugega, mnoge ljudi v to družino, morda pa posebej pa družine tudi, a ne, ko sprejemajo tudi svoje otroke. To je privilegiran kraj pravzaprav, kjer se Bog javlja.
In ne moremo reči, da tudi Orožen ni mislil drugače. Mnogi obiski, tudi mnoga druženja pričajo ravno o tem. To ste zelo lepo povedali. V naslednji oddaji bomo na Hrvaškem. Patra Markota smo že spoznali, to se pravi kot duhovnika provincijala, ki je govoril o nerojenih otrocih. Tukaj smo povili enega profesorja, doktorja oziroma zdravnika, ki bo z medicinske plati predstavil splav, abortus in ste lepo vabljeni. Kaj bi pa vi dejali, gospod duhovnik Jani, Jezuso, če bi ga danes srečali, pa to je v fizični obliki? Brez dvoma Jezusa bomo danes še srečali pri sveti maši. Vedno znova ga duhovnik srečuje pri sveti maši. Brez dvoma pa na nek način bi se ga razveselil, kot bi se verjetno tudi on razveselil zdaj naju, če bi stopil sem v sredo med naju. Verjetno pa bi ga kar povabil z svojim novomašnim geslom: ostani z nami, Gospod, kajti če je on z nami, potem vemo, da ne pride večer v našo dušo, ampak je v našem srcu veselje, v našem življenju polnost, v našem življenju tudi navdušenje na tem, da smo in da smemo kaj dobrega narediti drug za drugega. Na Koroškem še vedno najdemo veliko narodne zavesti. Znamo biti Slovenci narodno zavestni, ponosni, da smo Slovenci, in znamo ohraniti tole kulturno dediščino. Ja, jaz mislim, da so primeri, ko si za to resnično prizadevamo, tudi na Koroškem. Je pa res, da bi se dalo še veliko več narediti. In tukaj je klic pa vsakemu, tudi gledalcem in gledalkam, da vsak v svojem okolju skuša narediti kak korak, da bi bil domač jezik, domača kultura, tudi konkretni domači običaji nekoliko bolj spoštovani, bolj cenjeni in bolj prepoznani. Koliko pravzaprav skritih zakladov imamo še po naših župniščih, po naših krajih, po naših družinah. Zato je pa pomembno, da se pogovarjamo in preko pogovora, preko dialoga, preko debate se pa veliko kaka stvar, ki je nekoliko dana v arhivske škatle, lahko potegne na površje in nas vnovič nagovori in spodbudi za tiste prave korake tudi danes. Smo kristjani tiste lučke, ki prinašamo v ta svet ne samo Jezusov ljubezen, tudi svetlovo, tiste pozitivne vrednote. Ja, brez dvoma, kristjani moramo biti te lučke, a ne? Tudi sama Božja beseda govori o tem: vi ste luč sveta, pravi Jezus, a ne? In mesto, ki stoji na gori, se ne more skriti, beremo v Matejevem evangeliju. In brez dvoma smo mi tiste lučke, če seveda smo pa obsijani od luči, ki je pa Bog sam. Če ti nisi z Bogom povezan s to lučjo, potem tvoja lučka usahne. Če si pa ti prižgan na te lučki, ki je Bog sam, ki je Jezus sam, potem bo pa tu tvoja lučka gorela. Jasno pa si je potrebno prizadeva, da ostaneš v kontaktu, v dialogu, v odnosu s tem živim Bogom in potem boš lahko tudi ti drugim vedno neki svetlobe, vse kak žarek prinesel. No? In glejte, govorimo o duhovniku, ki ga že 200 let ni več tukaj. Že 200 let. Ampak si je pa še vedno kak žarek. Zato, ker je bil z Jezusom povezan, ker je bil Jezusov duhovnik, ker je vsak dan znova gojil ta odnos. In vemo, da če si prizadevamo v življenju, zato da živimo v svetlobi Božje navzočnosti, potem svetloba, ki jo nekako živimo, ostaja tudi, ko morda mi fizično nekako izginemo. Kajti ta svetloba je stvorjena v Bogu in je Bog sam in to nekako tudi mi lahko puščamo kot eno svojo svetlo svet v danes precej temnem svetu in času. Mislim, da smo za to oddajo marsikaj katerega starejšega gledalca razveselila, mlajšega osvestila. Kako pa vi vidite kot duhovnik župnika Valentina Ložena? Ja, jaz ga gledam s posebnim spoštovanjem in navdušenjem. Veste, ko sem bil še študent na teološki fakulteti, me je nagovorilo, da sem nekako njegovo življenje predstavil v diplomski nalogi. Ampak to je prišlo do tega predvsem tako, da sem tukaj v tem župnišču na Selah še kot katehet in mlad fant nekako brskal in iskal kakšne stvari,
potem pa počasi vedno globlje spoznaval in odkrival, kdo on je. In se mi zdi, da tukaj je mene osebno nagovoril Valentin Orožen in vidim, da me nagovarja zlasti v tej svoji drži gorečnosti, zauzetosti za duše, pa hkrati tudi izgoreti v svojem življenju do konca za to, da bi prinesli svojim bližnjim Boga, pa tudi malo več kulture, tudi malo več omike. Tukaj pa smo že pravzaprav blizu Slomška, ki pravi, sveta vira bodi vam luč, materin jezik pa ključ do zveličavne narodove omike. Orožen je potem na čelu živel in če bomo današnji duhovniki tučni po tej poti, brez dvoma ne bomo zgrešili prave smeri. Je pa verjetno molitev iz svete maše in če je na molitev postane sreča, potem smo na pravi poti. Brez dvoma, če molitev postane sreča, če molitev postane pravzaprav priložnost, ko se srečam s svojim gospodom v globini svojega srca, potem je moje življenje bolj polno. Potem je moje življenje tudi hkrati od znotraj tako polno, da ne morem te polnine sam držati več. Jo moram deliti svojim bližnjim. Moram tudi svojemu bližnjemu želeti, da bi tudi on bil potopljen v ta odnos z Bogom. In tukaj se mi zdi na nek način, da je molitev lahko in mora biti naravnanje moje duše na Boga, pa hkrati hrana moje duše za to, da lahko tudi Boga prinesem svojemu bližnjemu. Bog daj, da bo tako, kot je Bog, ki je velik. Kaj bi pa položil na srce ob koncu te lepe zanimive oddaje našim ciljnim gledalkam in gledalcem? Ja, brez dvoma bi jim položil na srce gledalcem in gledalkam in vsem, ki bodo najo gledali, poslušali, da morda v svojem okolju skušajo najti kakšnega zglednika in vzornika in potegniti iz naftalina morda tudi kako osebo iz svoje družinske zgodovine ali pa tudi krajevne zgodovine in videti v njej tiste lepe kreposti. To je velika spodbuda, ko vidimo, da se je nekdo v preteklosti tudi čez prav preko križov in težav prizadeval, zato da bi šel za Jezusom po pravi poti. Potem tudi, če mi na nek način vidimo, v preteklosti je bilo tako, ja, potem bom pa tudi jaz kak križ pa kako težavo lažje prebrodil. No? Se mi, da so lahko naši bratje in sestre, ki so pri Bogu, pa ki so živeli včasih tukaj v našem okolju, nam blizu, otipljivo blizu, kot svetle lučke, ki nam svetijo in nas kličejo, da se tudi mi odločimo za prave vrednote v življenju. Danes sem gostil Jezusovega duhovnika Janija. Upam, da še bomo kdaj tako zbrali, da boste z mislimi še razveselili naše gledalce. V življenju vam želim obilo Božjega blagoslova in notranjega miru. Predvsem pa je tukaj beseda hvala za vse te dve oddaje, v kateri ste našim cednim gledalcem predstavili. Hvala premalo. Naj vam bo Bog bogat plačnik v večnosti in pokloni. Tudi vam pokloni, gospod Alvin, da sva skupaj obeležila tudi spomina Meška in danes na Orožna. Se mi zdi, da ko nekako tudi odhajava zdaj od tot vsak pač na svoj kraj, lahko vemo, spomin pa ostane na ta dva duhovnika, tudi potem, ko bodo gledalci slišali, pa se morda še pogovarjali o njima in prav je, da jih nikoli ne pozabimo, saj sta dve veliki lučki na nebu naše domovine, naše cerkve in naj bo ta Bog daje tudi lučki na poti naše osebne vire. S gospodom Janijem se bomo pa od naših gledalcev s Koroške poslovila s tistim lepim krščanskim pozdravom. Hvala in Jezus in Marija. Očetova roka, da zvezde na nebu igrajo in luna se milo smeji, po stropu nebeške migljajo, očetova roka stori. Da orel v nebesa goršine ogledati sonce želi in zopet spusti se v nižine, očetova roka stori. Na vejah se ptiči rod ziblje, da toliko lepo žvrgoli, da v prahu červiček se giblje, očetova roka stori. Da držek nam zemljo namaka in tratico spet omladi, da jagnje po pašniku skaka, očetova roka stori. Če sever sovražni popiha, da drevo zelenje zgubi,
in rožici glavo zaviha, očetova roka stori. Če strašno gromi in obliska, da zemlja se z nebom maji, če toča po polji peliska, očetova roka stori. Če jokam in solze prelivam, in meni se hudo godi, pa tudi dobrote, če uživam, očetova roka stori. O človek očeta se drži, prelepo za te on skrbi, nje roke nikdar ne zavrzi, ker modro vse ona stori.